Vse to bo verjetno trajalo kar nekaj časa. Ugiba se, da približno eno leto, kje bodo tak čas učenci, ste dobili že kakršnakoli navodila, napotke? Ta trenutek je tudi to še neznanka. Pravim, v prihodnji teden, v sredo, imamo sestanek in potem se bo tudi vedelo, na kak način nameravajo dela potekati, v katerih sklopih, na kak način, in temu se bomo potem tudi morali prilagoditi. Zagotovo pa tukaj računamo tudi na službe urada, torej za šolstvo na Mariborski mestni občini, da nam bodo pri tem priskočile na pomoč. Torej, na kak način takrat, žal, za trenutek še ne morem odgovoriti. Takole ugibamo, je možna varianta, da recimo pol šole se obnavlja, pa je v drugi polovici so učenci, ali bi bilo treba sprazniti? Kak, glede na to, da je tudi azbest prisoten, kaj vi sami menite? Torej najbolj idealno bi bilo, da bi nas lahko vse skupaj preselili na kakšno drugo lokacijo, ampak žal sama osebno, tako kot ste rekli, ta trenutek ne vem, ali obstaja sploh kje v Mariboru kakšna zgradba, kamor bi nas lahko vse skupaj preselili. Iskreno verjamem, da se bo delalo po fazah, da bo vsaj polovica otrok vendarle v šoli, kaj z drugo polovico takrat, ne vem.